Uhu, počitnice so tu. Končno lahko počivam. Ej, Špela, pa vam, da ne boš počivala. Pa res sem se dobro naštimala. Kaj dogaja tako posebnega? Pa v Saltu bomo imeli celo poletje delavnice. Zato se pa splača ostati. Ja, delavnica akrobatike naprej, delavnica akrobatike nazaj, gimnastike za odrasle. Ful bo hudo. Wow. Kaj prideš, in sploh ni treba, da se člen kluba. Pripeliš v svoje prijateljice. Noro.